Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Spremljate oddajo, vi sprašujete, župan odgovarja. Z menoj pa nocoj v studiu župan občine Rogaška Slatina, magister Branko Kidrič. Dobro večer in dobrodošli. Dobro večer. Gospod Kidrič, nekako smo vstopili v ta praznični december, zdaj smo pravzaprav že kar v drugi polovici. Kakšen je utrip življenja v Rogaški Slatini v tem času? Kar pester. Ja, mi smo letos še posebej pozornost posvetili temu adventu z različnimi dogodki in prireditvami na različnih odrih. Tako imamo ves čas postavljene stojnice tudi v sredini zdraviliškega parka, kar pomeni, da smo še posebej pozorni tudi na goste, ki so običajno tudi v decembru v Rogaški Slatini. Na Evropski ploščadi pa so vsak vikend prireditve v kulturnem centru. Imamo neke vrste božičkovo pravljico za naše najmlajše, tudi 10 dni pred samim božičem. Tako da verjamem, da kdor želi, lahko doživi tisto, kar je na razpolago. In jaz večkrat tudi rečem tudi tokrat, da vse, ki imajo marsikaj zapovedati ali pa pravijo, da se v Rogaški nič ne dogaja, jih vljudno povabim, naj pridejo iz dnevne sobe na prireditve in potem sodijo, ali je to res ali ne. Malo bova preletela letošnje leto. Letos ste imeli več dogodkov v mesecu športa. Katere? No, imeli smo bobrovo bicikliranje za več kot 500 udeleženci. Gre za predvsem družinski dogodek od Evropske ploščadi pa do Bobrovega centra in nazaj. V Bobrovem centru je neke vrste dogajanje za najmlajše, neke igrice, animacija in tako dalje. In ta projekt se je dokaj dobro prijel v organizaciji Javnega zavoda za turizem in kulturo. Mogoče še izpostavim, da smo že devetič sodelovali v, ali pa kot soorganizatorji kolesarske dirke po Sloveniji in tudi ta dogodek se je, ne bom rekel, prijel, ampak imeli smo zdaj petič že tudi cilj, prej štirikrat start in cilj je povsem nekaj drugega in ko spremljamo povratne ali pa pridobivamo povratne informacije, vidimo, da je to izredno velika priložnost tako za promocijo športa, občine, turistične destinacije, kot pa predvsem tudi navdih za domačine, da si pridejo projekt tudi v živo ogledati. Za leto ste v Rogaški Slatini načrtovali 5 različnih festivalov, 3 v začetku poletja, 2 potem še ob koncu. Kako so uspeli? Dobro so uspeli, na različnih področjih so bili, na literarnem področju oziroma festival Pranger je že 20-tič potekal v letošnjem letu, to vemo, da gre za srečanje kritikov prevajalcev. Potem je bil festival, mali festival Ela, gre za najmlajše po naši pesnici Eli Peroci. Potem smo v poletnih mesecih izvedli tudi Anin festival za več kot 55 dogodki na različnih odrih, če se tako izrazim. V jeseni, v začetku jeseni pa so mladi izvedli projekt ali festival Fertik, kot so ga poimenovali, v vznožjem Janine. Tam se je 2 dni dogajalo marsika in veseli nas, da so se tudi mladi zorganizirali in naredili en večji dogodek, ki je bil in vsebinsko kot tudi finančno zelo zahteven, smo ga pa seveda tudi v finančnem smislu zelo podprli. No in še eden projekt ali pa eden festival, to pa je Mednarodni festival športnega filma, ki je edini v Sloveniji oziroma se odvija samo v Rogaški Slatini. Mi smo kot država članica skupine 21 držav po svetu, kjer se ta projekt izvaja in mi smo nekak vrste reprezentanti, če se izrazim v športnem žargonu, kar se tiče organizacije tega festivala, skupaj seveda z zavodom ŠKL in tudi odziv na vsebine, festival namreč traja 4 dni, je zelo pozitiven in načrtujemo ga tudi za prihodnje leto. No, konec oktobra pa je bila pri vas še zaključna prireditev Festivala slovenskega šansona, to je prenašala tudi Slovenska nacionalna televizija. Vaše mesto ima pravzaprav na področju teh festivalov kar bogato zgodovino. Festival šansona se je začel že v bivši skupni državi, torej Jugoslaviji, ravno v Rogaški Slatini in marsikateri novi umetniki so ravno
naše mesto lahko zapeli prvo svojo skladbo in potem doživeli pestre karijere. Sedaj ga nekaj časa ni bilo, RTV Slovenija pa se je ponovno odločila v letošnjem letu, da izvede predizbora, dva predizbora in potem finalni večer, ki pa, kot ste dejal, je bil v Rogaški Slatini in bili smo neke vrste navdušeni oziroma počaščeni, da se je ta dogodek zgodil ravno v našem kulturnem centru in smo veseli na nek način in ponosni, da imamo dvorano, ki je primerna tako po vsebinski, kot tudi po akustični plati, da je lahko tudi neposreden prenos na nacionalni televiziji. Pri projektih, ki jih izvajate, vedno poudarjate ta trajnostni razvoj. Kaj vam to pomeni in kako pravzaprav te projekte potem tudi izpeljete? Trajnostni razvoj je verjetno besedna zveza, ki si jo marsikdo razlaga po svoje. Mi smatramo, da je to treba udejaniti v tem smislu, da danes načrtujemo projekte v takšnem obsegu in na takšen način, da z njimi ne otežimo možnosti razvoja in ustvarjanja bodočih generacij. In to imamo v mislih tudi pri vsakem večjem, pomembnejšem posegu v prostor z posameznim projektom. Zaenkrat ocenjujem, da nam to uspeva, se bomo pa trudili, da bi tako bilo tudi v prihodnje. Ko zdaj govoriva o trajnosti, tu je tudi trajnostna mobilnost, o kateri je v zadnjih letih po številnih občinah veliko govora. Kako te projekte peljete pri vas? No, trajnostna mobilnost je na nek način ustvarjati pogoje, da bi ljudje se lahko več gibali. No, v tej smeri je, ali pa sodi vsekakor izgradnja daljinskih kolesarskih povezav, sodi dodatna parkirišča, sodijo izposojevalnice koles, sodijo neke vrste javni prevozi in tako dalje. In vsega pomalega od tega izvajamo tudi v Rogaški Slatini. Te daljinske kolesarske povezave, ki ste jih omenili, tu gre za projekt, ki ga vodi Direkcija za infrastrukturo. Kako tečejo dela? No, treba reči, da smo v letošnjem letu izvajali dva projekta na izgradnji daljinskih kolesarskih povezav. Enega je vodila občina, kjer smo zgradili 2 kilometra kolesarskih poti ob obnovi lokalne ceste, drugi segment pa vodi Direkcija za infrastrukturo. Prav tako gradijo kolesarske povezave dolžini 4 km v naši občini, sicer je pa to projekt, ki bo potekal ali pa poteka skozi 4 občine. No in občina je svoj del zaključila in v sredini letošnjega leta tudi že predala svojemu namenu. Direkcija pa gradi nekoliko počasnejšim tempom, na več težav seveda tudi se pride, vendar pa jih skupno tudi rešujemo, predvsem pri posegih v zemljišča oziroma pri posameznih priključkih. Po zadnjih informacijah, koliko mi je znano, je rok za dokončanje podaljšan vsaj do sredine prihodnjega leta. Vemo, da gre za evropska sredstva in da so tu roki definirani, vendar pa to je stvar direkcije oziroma ministrstva in države, da se z Evropsko unijo uskladi, kako bo tudi finančno se pokril ta projekt. Omenili ste to kolesarsko pot, ki jo je pravzaprav zgradila občina oziroma uredila občina ob cesti v Zgornjem Gaberniku. Kaj ta pomeni za lokalne prebivalce? Mi smo najprej načrtovali obnovo lokalne ceste na relaciji Brezje-Zgornji Gabrnik, to je v krajovni skupnosti Kostrivnica, v eni od 3 krajovnih skupnosti v naši občini. In načrtovali smo jo tako, da bi lahko zadostila pričakovanjem občanov, kot tudi gospodarskim družbam, ki so v neposredni bližini. Vemo, da je na koncu te relacije tudi kamnolom, kar pomeni večja obremenitev za cesto in to smo tudi upoštevali pri načrtovanju, kot tudi pri izvedbi. Zraven smo v Spodnjem Gaberniku predvsem na željo in predlog občanov zgradili tudi 2 avtobusni postajališči, predvsem za šolski avtobus, no in ob sami cesti smo zgradili tudi 2 kolesarska pasova, širine po 1,25 metra in skupaj je torej asfaltirana površina širine 6,5 metrov. Jaz sem se pošalil, da je to prva avtocesta v naši občini. Ampak seveda zdaj, ko vidimo, kako funkcionira ta odprt odsek, smo veseli, da smo ubrali to pot, torej dokaj zahtevno projektiranje, pa tudi sama izvedba, ampak ko vidimo, kako teče promet, smo zadovoljni.
Takrat ob otvoritvi, se spomnim, ste predstavili tudi tako imenovano mineralno kolesarsko pot, ki pravzaprav poteka samo skozi vašo občino. Ni pa še povsem zgrajena, ne? No, mi imamo v glavnem kolesarsko omrežje znotraj občine zgrajeno. Čakamo še, da država oziroma direkcija dokonča odsek daljinskih kolesarskih povezav in en segment je, torej kar nam je v zadovoljstvo, da bo lahko tudi Rogaška Slatina kot mesto in občina sestavni del daljinskih kolesarskih povezav. Smo pa prišli do ideje, da bi omogočili tudi eno krožno kolesarsko pot samo znotraj občine v dolžini 30 km. Začela bi se pod stolpom, kjer smo na novo naredili tudi izposojevalnico koles in se nadaljevala preko, mimo centra Rogaške Slatine do Bobrovega centra, pa nazaj proti Tekačevom in pod Plato in po na novo zgrajeni kolesarski poti do Zgornjega Gabrnika in potem skozi Kostrivnico nazaj v podplat Rogaško Slatino do samega stolpa. Kot sem dejal, v dolžini 30 km, poimenovali smo jo pa mineralna kolesarska pot zaradi tega, ker pelje mimo številnih vrelcev, ki so v krajovni skupnosti Kostrivnica in se mi zdi, da bi lahko tudi na ta način dodatno promovirali izvire mineralne vode. Iz obvoznice proti krajovni skupnosti Sveti Florijan ste zgradili tudi nov odsek ceste v dolžini, mislim, da tam okoli 2 km. Gre za kar precej zahteven projekt. Ja, projekt smo pripravljali in izvajali kar v večjih etapah 4 leta. Tudi finančno je bil dokaj zahteven, namreč 1,7 milijona evrov za 2 km, v bistvu bi lahko rekel, nove trase ceste z mostovi in propusti in tako dalje, je velik zalogaj za našo občino, za en projekt na cestni infrastrukturi in povrh vsega tudi vsa sredstva so morali zagotoviti iz občinskega proračuna, kajti kot vemo, skozi kakršne koli razpise ni več možno pridobivati sredstva za sofinanciranje investicij v cestno infrastrukturo. Vendar pa ta investicija je pomembna tudi zaradi tega, ker smo torej zdaj še drugo krajovno skupnost Sveti Florijan, modernizirali in jo na ta način povezali preko zunanje obvoznice z centrom občine, torej Rogaško Slatino. Tudi ob tej cesti smo zgradili avtobusna postajališča na željo in predlog tudi občanov. Zraven smo dodali še ustrezne horizontalne in vertikalne elemente nove trase in s tem omogočili seveda varnejšo vožnjo in vseh udeležencev v prometu. Ni pa bilo enostavno, kajti tudi tu smo morali odkupovati zemljišča in iskati nadomestne lokacije do določene lastnike zemljišč, regulirati potok in tako dalje. Ampak, ko potegnemo črto, vidimo, da je projekt dobro realiziran, predvsem pa, da so tamkajšnji občani zadovoljni. V centru mesta ste zgradili 24 oskrbovanih stanovanj. Kako je danes z zapolnitvijo teh stanovanj? So vsa že polna? Ta projekt je na elitni lokaciji v centru mesta in se je dobro prijel, oziroma lahko rečem, da je med starejšo populacijo dobro sprejet. Torej 24 oskrbovanih stanovanj, polovica od njih je v zasebni lasti, v drugo polovico pa smo lastniki stanovanjski sklad Republike Slovenije in občina. In imamo skupnega upravljavca, vendar pa za zapolnitev polovice stanovanj, ki sta v lasti sklada in občine, skrbi občina, drugo polovico pa seveda zasebnik, vendar pa smo zelo usklajeni in zaenkrat zdaj v mestnem času je že bil celoten objekt popolnjen, torej smo imeli vseh 24 oziroma kjer sta po dva v gospodinstvu še več stanovalcev. Seveda pa gre za tu tudi za pričakovane spremembe, bodi si da kdo ne more več sam živeti, pa gre v dom starejših, to se je tudi v enem našem primeru zgodilo, bodi si da kdo žal umre, se izprazni stanovanje in tako trenutno od 24 imamo 22 zapolnjenih, ostala dva pa mislim, da bomo v kratkem zapolnili, saj interes in potreba obstaja. Zdaj, ko sva na področju stanovanjske gradnje, kako pa je z izgradnjo neprofitnih stanovanj v vaši občini, koliko je pravzaprav občanov na čakalni listi, pa imate kakšno novo investicijo, naložbo na tem področju, na črtu? No, kot vemo, smo mi v lanskem letu zgradili z stanovanjskim skladom skupaj že peti večstanovanjski objekt in
Na sami otvoritvi sem tudi na glas povedal, da nismo imeli dovolj potencialnih uporabnikov stanovanj, da bi vsa stanovanja zapolnili, kar je nek pokazatelj, da ker kontinuirano skrbimo tudi za nova stanovanja in jih sproti obstoječa tudi obnavljamo, tudi nekih večjih potreb ni. In vsled tega seveda smo takoj izvedli nov razpis. Prednostna lista je bila oblikovana in pravnomočna v aprilu letošnjega leta. Na njej se je pojavilo 27 upravičencev oziroma vlog. Od tega smo jih več kot polovico do danes že rešili, bodi si z nastanitvami v na novo zgrajen objekt, bodi si v obstoječa stanovanja, ki so se izpraznila iz takšnih ali drugačnih razlogov in smo jih v mestnem času obnovili. Tako da danes imamo odprtih še 8 prosilcev za stanovanja, vendar pa v doglednem času verjamem, da v prvi polovici prihodnjega leta bomo tudi vsa ta stanovanja ali pa vsem tem upravičencem lahko stanovanja tudi dodelili. Vendar pa, če želimo ohraniti tudi v prihodnje takšen status, torej da ni nekega večjega povpraševanja po neprofitnih stanovanjih, ker z posameznimi enotami smo uspešni oziroma jih nadgrajujemo, potem moraš kontinuirano skrbeti tudi za v prihodnje in mi razmišljamo dolgoročno o eni stanovanjski soseski v Rogaški Slatini, kjer bi bili 3 ali 4 objekti, od tega bi en večstanovanjski objekt bil namenjen tudi za neprofitna stanovanja. Pogovarjamo se zopet z stanovanjskim skladom in jaz verjamem, da bomo v prihodnjih 3 letih realizirali še en nov projekt. Spreminjate prostorski akt, v sklopu katerega želite zagotoviti tudi zemljišča za gospodarsko cono. Kako daleč ste zdaj s temi postopki? Vemo, da ti znajo vzeti kar precej časa. Ja, zdaj, ko smo se lotili tudi tega, teh sprememb prostorskega akta, smo šele uvideli, da se je v mestnem času, ko smo nazadnje spreminjali kakšen prostorski akt, spremenila tudi zakonodaja, da so nekateri soglasodajalci še bolj ostri, še bolj dosledni, nalagajo še več nekih nalog in tudi želja po zagotovitvi gospodarske cone je en tak praktični primer. Mogoče samo omenim, da smo leto dni izgubili zaradi tega, ker smo od enega od soglasodajalcev dobili nalogo, da štejemo kačje pastirje in dvoživke, ki pa, kot so nam povedali, se lahko izvaja samo v spomladanskih mesecih, potem sledi analitje, analiza, ponovno štetje, končno poročilo in nam gre eno leto za izdelavo akta. Seveda pa do pogojev hidrološko-hidravlične študije ali pa hidromorfološke študije, kot so zdaj aktualni, do tak daleč še nismo prišli, čeprav smo te stvari sporedno peljali, vendar pa vseh postopkov sočasno ni možno izvajati. Tako da želimo si, seveda, glede na to, da je lastnina naša, da bi čim prej tudi lahko ta prostorski akt udejanili, vendar pa je časovno trenutko težko napovedati, kdaj bi lahko tudi začeli infrastrukturno opremljati to parcelo. Mi smo v koncem lanskega leta naredili tudi neke vrste povpraševanje po stavbnih zemljiščih. Imamo nekaj obstoječih že na razpolago in nekaj velikih ponudb, če tako rečem, ni bilo, vendar pa, ko bomo tako daleč, verjamem, da bodo tudi ta nova stavbna zemljišča hitro popolnjena. Obnavljate poti na pokopališču Sveta Trojica pri Rogaški Slatini, sicer pa pripravljate tudi razširitev tega pokopališča. Kako daleč ste zdaj s postopki? Obnova poti na obstoječem delu zgleda zelo lepo, saj takšen je tudi odziv občank in občanov in zato bomo s tem tudi nadaljevali. Ni pa tako preprosto, ker gre za dokaj heterogen, nekoliko strm tudi teren in tam je med grobove težko umeščati neke urejene poti, stopnice, ograje in tako dalje. Pa vendar nekak nam uspeva. Ugotovili pa smo, da moramo v doglednem času tudi razširiti to novo pokopališče ali pa pokopališče pri Sveti Trojici, torej za Rogaško Slatino. Odkupili smo zemljišče, izdeluje se projektna dokumentacija in za prihodnje leto smo že umestili v proračun sredstva, da bi lahko prvo fazo razširitve pokopališča tudi izvedli. Predvsem neke vrste pohodne poti, osrednji prostor za izvedbo pogreba.
Po pogovorih z koncesionarjem pa smo ugotovili, da je največje povpraševanje trenutno po prostoru za raztros pepela, zato bomo tega prioritetno tudi naredili, namreč za žarne pokove, za enojne ali dvojne grobove še imamo dovolj prostora na obstoječem delu. Kar precej bogato športno infrastrukturo v vaši občini ste pred kratkim nadgradili tudi z novo športno dvorano pri osnovni šoli v Svetem Florijanu. Zakaj ste se takrat odločili za ta projekt, pa ne nazadnje, je zdaj ta športna dvorana že v popolnosti zasedena? To je podružnična osnovna šola, kjer do sedaj nekega večjega vadbenega prostora niso imeli, izvajali so le v eni učilnici, seveda je pa treba reči, da je v tej šoli vrtec in šola in skupaj tam okrog 40 otrok, torej gre za manjšo podružnično šolo skupaj z vrtec, z vrtcem. Pa vendarle smo želeli nivo zgrajene športne infrastrukture tudi v tem delu občine dvigniti višje, zato smo se odločili za izgradnjo telovadnice pri tej podružnični osnovni šoli z namenom, da bi služila tudi v predvsem popoldanskem času občankam in občanom pri Svetem Florijanu, kot tudi širše. Zato smo torej zasnovali projekt, ki je večji kot po veljavnih standardih in število otrok nekako sodi ob to šolo, vendar pa milijon vreden projekt smo realizirali nazad naše in predvsem zadovoljstvo občanov in pokazalo se je seveda, da je ta telovadnica že vsak dan v popoldanskem času od 16. do 22. ure zapolnjena, pa ne le z ljudmi, ki tam blizu živijo, ampak tudi od drugod. Predvsem pa nas veseli, da so v nekaterih skupinah rekreacije je tudi več kot 30 udeležencev, kar preprosto nisem mogel verjeti, pa vendar zdaj izkazujejo tudi hvaležnost in nakažejo tudi pripravljenost, da želijo tudi narediti nekaj za svoje telo, za bolj zdravo življenje in seveda z novim objektom jim je to omogočeno. Na novinarski konferenci ob začetku meseca športa ste takrat dejali, da je Rogaška najbolj športno malo mesto v Sloveniji. No, potrebno je reči še drugi del tega stavka, kaj sem imel v mislih, ko sem to izjavil. V mislih sem imel, da je poleg Ljubljane in Domžal Rogaška Slatina z 5000 prebivalci kot mesto edino mesto, ki ima prvoligaša v nogometu in v košarki. Torej, to sem imel v mislih kot kriterij, to drži. Sicer pa seveda je to dokaj zahtevna zgodba in takšne uvrstitve članskih ekip, ker vemo, da zatem obstaja še od 150 do 200 otrok v nižjih selekcijah. V obeh dveh teh moštvenih športih ne smemo pozabiti, da je tudi v ženskem košarkarskem klubu se zelo dobro dela v mlajših selekcijah, igrajo tudi mednarodno VABA ligo, lani so bili celo selekcija U17 prvaki VABA lige, torej to vemo, da gre za tekmovanje v šestih državah bivše skupne države, kar je lep dosežek, letos nadaljujejo z to zgodbo, ravno ta vikend je bil že eden izmed turnirjev selekciji U17 VABA lige, prav v Rogaški Slatini. In torej, vse to imamo v mislih, če ob tem ne izpostavljam uspehe ali pa številne klube v individualnih športih, predvsem kar se tiče karateja, pa tenisa in podobno, ki že tradicionalno dobro delajo v Rogaški Slatini. Članska ekipa nogometnega kluba Rogaška se je zdaj po 30 letih znova uvrstila v prvo slovensko nogometno ligo. Kaj to pomeni za občino? Pa morda v sklopu tega vprašanja še kratka predstavitev projekta posodobitve nogometnega stadiona, ki je zdaj tudi že pod streho. To je na neke vrste kar velik uspeh za športno infrastrukturo oziroma za mesto kot takšno in občino. Na eni strani pa, na drugi strani pa izziv tako za vodstvo kluba, ki jim gredo seveda vse čestitke, in tudi za občino kot lastnika te infrastrukture. In mi smo že koncem lanskega leta se odločili, da proučimo možnosti, kaj bi bilo potrebno narediti, da bi članska ekipa v primeru uvrstitve v prvo ligo lahko odigrala tekme v domače mesto. Kot vemo, to venomer po Sloveniji ni takšna praksa, ker pač ni bilo izvedljivo.
Mi smo v proračun za letošnje leto dali le 250 000 evrov za obnovo garderob za mlajše selekcije v obstoječem objektu, več pa seveda nismo mogli, ker tudi nismo vedeli, kaj bi bilo potrebno in koliko bi stalo. Izdelava projektne dokumentacije v prvi polovici letošnjega leta pa je pokazala, da je potrebno kar precej stvari dopolniti ta nogometni stadion in da je ocenjena vrednost 1 350 000 evrov. Zato smo se odločili, da prerazporedimo sredstva v občinskem proračunu, ki je, kot sem dejal, že bil prej sprejet, iz projektov, ki še ne bodo se izvedli v letošnjem letu, pa za realizacijo le teh zbiramo sredstva 2, 3 ali 4 leta. Torej, sredstva smo zagotovili in potem skozi javni razpis izbrali izvajalca, ki je dokončal vsa dela do 23. septembra, ko je članska ekipa že lahko odigrala prvo tekmo v prvenstvu ravno v Rogaški Slatini. Posegi na sam objekt pa se nanašajo na zagotovitev kvalitete vzdrževanja glavnega igrišča na naravni travi, torej izvedli smo namakalni sistem, zamenjali celotno ograjo, namestili približno 800 sedežev za tribune, ki smo jih dodali k obstoječim, nekaj smo jih prestavili tudi iz malo nogometnega igrišča. V samem objektu pa smo zagotovili prostore tako za druženje, za tiskovne konference, za nadzornike, za tudi sestanke z starši in tako dalje. Vse to torej je bilo potrebno izvesti, da smo zagotovili objekt oziroma infrastrukturo, ki je na zadostni ravni, da se lahko torej tekme članske ekipe tudi igrajo v našem mestu. Trenutno pa kaže, da bomo nekatere manjše posege ob zelenici glavnega igrišča še morali narediti, da bi se preprečilo zastajanje vode, čeprav na tem delu zelenice sklopu investicije nismo ničesar posegali, vendar pa proučili bomo stanje, ki se je pojavilo, vendar pa seveda, če gre 2-3 dni dež, potem bo težko za pričakovati prihodnje. Tudi v preteklosti se tekme niso mogli odvijati, tudi v prihodnje je težko pričakovati. Ne le v Rogaški Slatini, verjamem, da še marsikje drugje tudi. Še bova nadaljevala z najinim pogovorom, zdaj je čas za kratek predah in naše oglaševalce. Ostanite torej v naši družbi. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno.
Mesarstvo Čas vam v lastni mesnici na Savinjski cesti 77 v Žalcu ponuja meso in mesne izdelke. Poleg svinskega, govejega in telečjega mesa nudijo tudi domačo perutnino. Iz lastne proizvodnje priporočajo hrenovke, pečenice, krvavice in domače klobase. Po naročilu vam pripravijo tudi narezke različnih vrst, kanapeje in druge prigrizke. Za posebne priložnosti organizirajo manjše in večje cateringe na vaši lokaciji z izbrano ponudbo domačih mesnin. Čas je zlato in dobro meso. Izbira talne obloge pomembno vpliva na končno podobo prostora in kakovost bivanja v vašem domu. Gre za enega večjih finančnih vložkov pri opremljanju in od vas zahteva tehten razmislek. Odločitev je lahko težka, a ne, če vam pri njej pomagajo naši izkušeni strokovnjaki, ki z vami pretehtajo prav vse prednosti in slabosti posameznih materialov. V Kemoplastu boste našli pravo talno oblogo za prav vsak prostor vašega doma. Prepričani smo, da kakovostna talna obloga pomembno vpliva na vaše vsakdanje življenje, zato si že več kot 30 let prizadevamo, da pri nas vsak najde udobne, lepe in praktične rešitve za svoj dom. Odkrite pestro ponudbo naravnih parketov, ki bodo v vaš dom vnesli eleganco in toplino. Spoznajte luksuzne vinilne talne obloge za udoben in praktičen vsakdan. Seznanite se z novimi razsežnostmi, mehkobe preprog in drugih tekstilnih talnih oblog ali pa svoj dom polepšajte z najbolj kakovostnim laminatom. Naj bo izbiranje popolne talne obloge za vaš dom prijetno opravilo. Vašo izbiro po želji tudi ugradimo. Oglasite se v naših poslovalnicah in pomagali vam bomo izbrati najboljšo talno oblogo za vaš življenjski slog. Kemoplast, svet talnih oblog. Potrebujete darilo, a nimate ideje? Za Božič, desetak. Za novo leto, desetak. Darilni bon, ki izpolni vse želje. 450 trgovin, 5 nakupovalnih središč. Darilni bon, desetak. Če v srcu bo temno, ozri se k nam, nikdar nisi sam, družina tvoja dom. Mi smo družina. Mirne božične praznike in srečno novo leto vam želijo vaše trgovine Jager. Dobrodošli nazaj, z menoj v studiju še vedno župan občine Rogaška Slatina, magister Branko Kidrič. Gospod Kidrič, ob vstopu v mestno središče gradite trojček projektov, tako ste ga poimenovali. Dva sta zdaj že zgrajena, to je Park & Ride parkirišče in pa nadhod Sonce. Kako pa teče izgradnja razglednega stolpa Kristal? Izgradnja takšnega projekta, kot je stolp, je kar izziv tako za izvajalce, za projektante in tudi za nas kot naročnika. Težko je predvideti vse okoliščine, predvsem vremenske, posledično s tem pa tudi določiti realen terminski plan, ker seveda se leta tudi spreminja. Če je oddaleč videti, da ni težav, da bi se lahko dela izvajala, je potem na višini
100 metrov, veter 60-70 km na uro, tudi takšne stvari se dogajajo, ko pa dela ni možno izvajati, seveda tudi fizično pa tudi inšpektori oziroma nadzorniki ne dovolijo. Zdaj sem izpostavil le en del segmenta, kar se tiče terminskega plana, sicer pa ostalo dela tečejo tako, kot smo si zastavili, tako kot predvideva tudi projektna dokumentacija. Trenutno so gradbeno oziroma armirano betonska dela v zaključni fazi, torej na višini 104 metre se bo še v tem tednu zabetonirala tudi tretja plošča, kar pomeni, da je treba dokončati še dvigalni jašek in potem je s temi deli zaključeno. Sledi še fasadna obloga vrha stolpa, ki bo v obliki kristala iz jekla in stekla, kar mislim, da bi tudi bilo lahko v relativno kratkem času narejeno, potem pa še zaključna obrtniška dela, inštalaterska dela in potem ob možni dokončani zonanje okolici bi objekt bil zaključen. Pripravljate tudi kakšne atrakcije ali pa, če rečem, zanimivosti, ki jih bo možno videti, si pogledati v objektu? No, idej o tem je zelo veliko, mi smo veseli, da jih je. Zaenkrat bomo naredili tisto, kar v finančnem smislu smo zmožni oziroma sposobni. Ena od teh atrakcij je, da bo tudi v delu razgledne etaže odprtina pokrita z steklom, ki seveda bo takšne kvalitete, da bo nam možno tudi stopiti. To pomeni, da se bo iz 100 metrov videl tudi vhod v sam objekt navzdol, to je po izkušnjah drugod tudi neke vrste atrakcija. Kot drugo smo že posneli tudi film, ki bo predstavljal zgodovino Rogaške Slatine, ki je povezana z mineralnimi vrelci oziroma krilatim konjem Pegazom. Torej si bo obiskovalec lahko nadel očala in se nekako prenesel v zgodovino našega mesta. Prav tako pa pripravljamo še možnost uvidenja atraktivnejših točk okolice Rogaške Slatine, okrog in okrog objekta v razgledni etaži. Tudi to je že videna zgodba, vendar pa na tak način bi nekako popestrili tudi sam spon na vrh tega stolpa. V prihodnje pa bomo predvsem to ponudbo še nadgradili. Že lahko poveste, kdaj bi stolp, če bodo dela tekla tako, kot morajo, lahko sprejel prve obiskovalce? Ja, na takšno vprašanje sem običajno z vprašanjem odgovoril. Če mi garantirate, da v prihodnje ne bo več kot 3-4 takšnih dni, ko ne bo možno delati, potem vam povem, da bi objekt lahko bil zaključen do konca marca. Zato raje rečem, ker pač vemo, da prihajamo ali pa smo v zimskem obdobju, da bi naj spomladi objekt sprejel tudi prve obiskovalce. To pa mislim, da je realno izvedljivo. Pod vznožjem hriba Janina ste si zamislili še en zanimiv projekt, Arena Janina. Lahko mečkano opišete celoten projekt in pa komu bo ta namenjena? Ocenili smo, da je to območje neke vrste degradirano. Z smučiščem upravlja smučarski klub, pod tem smučiščem sta dva neustrezna objekta, en tudi ni v lasti občine na tujem zemljišču, seveda to je podedovano 40 let od zdravilišča Rogaška, ko je drugi kupec prevzel tudi ta objekt, vendar v njem ničesar ne počne. No in vse skupaj smo ocenili, da bi bilo pravo in primerno urediti. Zato smo se odločili za projekt Arena Janina, ki pomeni, da bi naredili neke vrste prireditven prostor za prireditve, ker bi bilo večje število obiskovalcev, kot jih trenutno sprejme Evropska ploščad. Vemo, da na Evropsko ploščad gre tam okrog 800 obiskovalcev, se je pa pokazala težnja in potreba za večje koncerte in tudi večje število obiskovalcev, tam 1500 do 2000. No in za to vrstno število bi naj bil prostor pod smučiščem Janina. Arena Janina pa predstavlja spremljajoče prostore, ki so potrebni vključno z glavnim odrom, torej sanitarije, klubske prostore. Del tega objekta pa bi bil namenjen tudi smučarskemu klubu za skladiščenje strojev za vzdrževanje samega smučišča. Kot vemo, gre za najnižje ležeče smučišče v Sloveniji, pa kljub temu
glede na trud teh entuzijastov v smučarskem klubu, smo se odločili, da gremo nasproti tej smislu, da zagotovimo tudi za njih neka vrste klubski prostor, kot tudi prostor za skladiščenje. Glavna oprema celotnega objekta pa bo namenjena izvajanju večjih prireditev, glasbenih, kulturnih in tako dalje. In v tem smislu želimo projekt tudi zrealizirati. Ste za naložbo uspeli pridobiti kakšna sofinancerska sredstva in kdaj pričakujete, da bi ta lahko šla v realizacijo? Mi smo se s tem projektom, ki je ocenjen na 900 tisoč evrov, prijavili na razpis Ministrstva za gospodarstvo, šport in turizem in pričakovali maksimalni znesek 350 tisoč evrov. Vendar pa smo po kriterijih bili ravno zadnji v vrsti, ko je neke vrste zmanjkalo sredstev, da bi lahko v celoti ta sredstva bila nam odobrena in namesto 350 tisoč evrov so nam odobrena sredstva 95 tisoč evrov. Zato smo kar nekaj časa razmišljali, kako se sedaj odločiti. Odločili smo se, da pristopimo k podpisu pogodbe. Bomo pa v prihodnjih dveh letih, ko moramo projekt tudi zrealizirati, uvideli, ali smo sposobni zagotoviti v celoti razliko teh sredstev ali pa poiskati kakšen drugačen scenarij. Energetska sanacija objektov danes predstavlja kar velik izziv, tako za posameznike, tudi za gospodarstvo in ne nazadnje tudi za občine. Kako je s tem pri vas? Mi smo prenovili še dva objekta od 15, ki so v občinski lasti, ki še energetsko niso bila sanirana. Na drugi strani so aktivnosti usmerjene, da proučujemo možnost namestitve električnih panelov, sončnih panelov na 10 javnih objektov, kjer so strokovnjaki ocenili, da je smiselno preveriti možnost, smiselnost in racionalnost namestitve teh panelov. Pridobivamo soglasja od Elektra Celje. In še tretja usmeritev energetske učinkovitosti občine je usmerjena v pridobivanje priključnih stvari za javno razsvetljavo. Vemo, da vsa prižigališča še niso v občinski lasti. Ko bomo to naredili, bomo se resno lotili tudi energetske prenove javne razsvetljave. Ko govorite o energetski prenovi javnih objektov, eden od teh je bila športna dvorana Janina. Kaj vse je bilo narejeno v sklopu tega projekta? Zamenjali smo vso fasadno stavbno pohištvo, prav tako naredili debelejši izolacijski sloj na sami fasadi, v celoti namestili novo razsvetljavo znotraj dvorane, veliko pozornost pa posvetili tudi prezračevanju oziroma ogrevanju, namestili seveda tudi toplotno črpalko. Vse to je en sklop aktivnosti, s katerimi smo izboljšali pogoje za vse uporabnike te dvorane. Vemo, da so to učenci prve osnovne šole, da so to dijaki šolskega centra Rogaška Slatina, da so to v popoldanskem večernem času tudi člani različnih klubov, društev in seveda zvečer tudi rekreativci. In le ti pravijo, da je sedaj precej drugačno počutje v sami dvorani ob aktivnostih. Podoben projekt energetske sanacije ste izvedli tudi na podružnični osnovni šoli v Svetem Florijanu. Tudi tam smo ocenili, da je prav, da zagotovimo debelejši izolacijski sloj fasade, da tudi tam namestimo toplotno črpalko, prav tako zamenjamo fasadno stavbno pohištvo. Nekaj preureditev je bilo pa tudi v sami šoli. Kot sem že uvodoma omenil, v tej šoli je tudi sta tudi dva oddelka vrtca in vse skupaj je bilo potrebno sinhronizirati in zagotoviti dodatno opremo, nove prenovljene prostore in to je sestavni del te celotne investicije. Če zdaj potegneva črto pod vse te projekte, ki ste jih realizirali v zadnjem letu, koliko so stali, kje ste dobili še tista sofinancerska sredstva, koliko jih je bilo? Lansko leto oziroma še deloma letošnje je bilo dokaj zahtevno tako v vsebinskem kot v finančnem smislu, vendar pa mi za nekatere projekte spremljamo oziroma dobivamo ali zbiramo sredstva več let. Potem se pa v določenem letu pač poklopi, tako kot se je v lanskem, da smo izvedli te glavne ključne projekte v skupni vrednosti 10 milijonov evrov, če vemo, da je
povprečni občinski proračun med 12 in 13 milijoni evrov, potem vemo, da je to kar velik zalogaj za eno leto v finančnem investicijskem smislu. Seveda pa tega ne bi mogli realizirati, če ne bi za izvedbo teh projektov pridobili 7 milijonov evropskih in državnih dodatnih sredstev. Odločili ste se, da pristopite tudi k projektu Prostofer, gre za prevoze starejših. Kako je z odzivom na ta projekt, kako je projekt zaživel? Mogoče za uvod povem, da mi od leta 2018, torej 5 let, že izvajamo brezplačne prevoze z minibusom med naselji naše občine v Rogaško Slatino in tudi seveda obratno. S tem smo omogočili, ti prevozi so enkrat tedensko in omogočili smo večjo mobilnost predvsem starejših občanov do banke, pošte, občine, krajevnega urada, pokopališča in tako dalje. Potem pa smo se odločili, da v letošnjem letu ob tem sistemu se zagotovi tudi še tako imenovani individualni prevoz občanov po predhodni najavi skozi sistem Prostofer. Kupili smo avtomobil, zbrali prostovoljce in približno mesec ali dva že izvajamo ta projekt, torej druge polovice oktobra in pokazal, kot se je kot zelo dober. Tudi uporabniki so zadovoljni z njim, tako tudi prostovoljci, ki lahko nudijo to pomoč. Bo pa čas pokazal, ali je smiselno in predvsem potrebno še oba dva sistema imeti sporedno ali pa bomo lahko vso zgodbo peljali samo preko sistema Prostofer, torej z individualnimi prevozi. Mogoče pa ni odveč, če rečem, da prevoz z avtobusi ni le, z minibusom ni le v smeri, da se kdo kam pripelje, ampak se je pokazal kot neke vrste prostor za druženje. Marsikdo, tako so mi povedali, pride na avtobus to samo zato, da še s svojimi petimi, šestimi kolegi naredijo en krog, se imajo fajn, se pomenijo, grejo vmes na kavo in tako preživijo do poldan. V vaši občini vedno proračun za prihodnje leto sprejemate že ob koncu tekočega leta, bo tudi letos tako? Ja, zdaj smo že v decembru in lahko rečem, da smo proračun za letošnje leto že, za prihodnje leto že tudi sprejeli v dveh obravnavah, tudi skozi postopek javne razprave. Ta proračun je težak slabih 14 milijonov evrov. Na prihodkovni strani je uravnotežen, torej približno enako po odbitku dolga še na odhodkovni strani. Ni pa bilo enostavno ga tudi pripraviti, vsaj po mojem spominu, še nikdar nismo štartali pri pripravi uravnoteženega proračuna tako, da je bil razkorak med željami, potrebami na eni strani in realnimi prihodki na drugi strani kar 1,8 milijona evrov, kar je pomenilo, da smo na kar 52 različnih postavkah morali korigirati a bodi si zmanjšati ali pa korigirati odhodke, da smo lahko prišli do uravnoteženega proračuna. Seveda pa iz njega izhaja, da smo morali v večjem obsegu zopet poseči v lastna sredstva, ki so bila namenjena za investicije, kajti skozi dvig plač v javnih zavodih, skozi napredovanja, skozi dvig energentov in storitev, se je pokazalo, da moramo za prihodnje leto zagotoviti 800 tisoč evrov več sredstev za pokrivanje teh obveznih nalog skozi dvig povprečnine, skozi še nekatera sredstva za investicije pa lahko dobimo ali pa bomo dobili le 400 tisoč evrov. Torej razliko 50% dodatnih fiksnih stroškov moramo zagotoviti iz drugih lastnih virov. O kakšni višini proračuna za prihodnje leto torej govorimo in pa katere so glavne značilnosti le tega? Torej, kot sem omenil, smo uspeli proračun zakrpati do te mere, da je težak slabi 14 milijonov evrov. Kar se pa tiče investicij oziroma glavnih projektnih vsebin, pa smo povečano pozornost dali mladim, omogočamo dodatno zaposlitev, več sredstev tudi za njihovo delovanje. Prav tako pa bomo v kulturnem centru zagotovili še en prostor za mlade. Želimo torej dati polno podporo njihovemu delovanju. V proračunu
Zagotavljamo tudi sredstva za investicijo v razširitev samega pokopališča. Seveda so sredstva tudi za, tako kot v vseh občinah, obnovo ali nadgradnjo komunalne in cestne infrastrukture. Povečujemo tudi sredstva za krajevne skupnosti, za asfaltiranje manj obremenjenih lokalnih cest oziroma javnih poti. Večji obseg sredstev pa moramo kar v višini 220 tisoč evrov nameniti tudi za potrebe vrtca. Kako pa je s prostorskimi akti in investicijami? Trenutno izvajamo tri prostorske akte. Eden se nanaša za zagotovitev umestitve Arene Janina v prostor, drugi se nanaša na umestitve kopališča Rogaška Slatina v sam prostor in tretji prostorski akt se nanaša na spremembe in dopolnitve občinskega prostorskega načrta, skozi katerega bi želeli zagotoviti prostor za stanovanjsko gradnjo. V lanskem letu ste pravzaprav nepričakovano dobili tudi davek od iger na srečo, mislim, da 1,6, 1,7 milijona evrov. Ste ga že vsega porabili? Nismo še. Nekaj smo, torej realizacija je v smislu nabave vozila za izvedbo projekta Prostofer, kot je bil sklep občinskega sveta. Prav tako sta tako javni zavod za turizem in kulturo kot mladinski svet že realizirala vsak svoj projekt in zato prejela tudi namenska sredstva. Nismo pa še izvedli ali pa realizirali glavnega projekta, ki se je pokazal skozi anketo med občani. To pa je, da bi se glavnina sredstva v višini 1,4 milijona evrov namenila za izgradnjo kopališča. To pa seveda moramo počakati, da dobimo prostorski akt, da izdelamo projektno dokumentacijo in zagotovimo dodatna sredstva, namreč ocenjena vrednost tega kopališča je 2,5 milijona evrov brez davka na dodano vrednost. Bomo povideli, kaj bi to čez dve leti, ko bi želeli projekt realizirati, tudi pomenilo v smislu cen gradbenih storitev. Ste tudi predsednik sveta regije in razvojnega sveta Savinjske regije. V lanskem letu ste sprejeli regionalni razvojni program za leta 2021-2027. S čim pa se trenutno ukvarjate, kar bo v prihodnosti pomembno vplivalo na razvoj regije? Mi že nekaj časa, torej občine pričakujemo, neke vrste izhodišča resornega ministrstva, na kakšen način bi lahko pripravili projekte za uvrstitev v dogovor za razvoj regij za omenjeno finančno perspektivo 2021-2027. Nekaj osnutko na to temo je, vendar pa nič kaj več od tega konkretnega. Mi torej pričakujemo neke vrste poziv, na osnovi katerega bi te projekte lahko pripravili. V finančnem smislu so okviri znani, tako za celotno regijo, kot tudi za subregije. Kot vemo, imamo pet neke vrste subregij, kjer se delijo tudi ta sredstva po občinah oziroma po subregijah. Vendar pa dokler niso natančneje definirani pogoji priprave projektov, tudi lokalne skupnosti, torej občine, teh projektov ne moremo pripravljati. Mi se nadejamo, da bi to lahko bilo v prvi polovici prihodnjega leta, vsaj tako pristojni na ministrstvo to tudi nam povedo, bomo povideli, če se bo to tudi realiziralo. Kakšen pa bo preostanek tega leta v Rogaški Slatini? Boste tudi letos v novo leto stopili s silvestrovanjem na prostem? Ja, že kar nekaj časa na različne načine različne skupine ljudi pričakujejo praznične dni, Božič in novo leto. V mislih imam, da sem tudi sam obiskal naše občane v dveh domovih za starejše, kjer jih je največ. Eden je v Šmarju pri Jelšah in drugi Pegaso dom v Rogaški Slatini, kjer od 130 oskrbovancev v domu je kar polovica iz občine Rogaška Slatina. In moram reči, da so tudi to bila prijetna druženja in če v kontekstu tega izpostavim še en dogodek, to pa je tradicionalno prednovoletno srečanje starejših občanov, kjer je bilo več kot 200 ljudi, tudi v naši prvi osnovni šoli, po kulturnem programu tudi sledilo prijetno druženje. Potem človek dobi en občutek, da se ljudje veselijo prihajajočega leta. No in tudi letos bomo vstopili v novo leto z silvestrovanjem na prostem pri gasilskem domu v Prvomajski ulici.
Poskrbeli smo za vse tisto, kar sodi na eno takšno druženje in verjamem, da bo prijeten dogodek. Čisto za konec najinega pogovora pa morda še kakšna lepa misel, kakšna želja, kaj si želite v novem letu? No, vsak je vesel kot posameznik, kot tudi lokalna skupnost, če je uspel realizirati zastavljene cilje v iztekajočem se letu. Za nas lahko rečem, da smo jih tudi v nekaterem segmentu s presežki. Tu imam predvsem v mislih, da smo realizirali dograditev nogometnega stadiona, ki ga prvotno nismo načrtovali. Sicer pa vizija za prihodnje je znana, prioritete so določene in jaz samo želim, da skupaj soustvarjamo urejeno, zeleno, varno in okolju prijazno Rogaško Slatino. Sicer pa, spoštovani občanke, občani, želim prijetne praznične dni, v novem letu pa obilo zdravja in modrih poslovnih odločitev. Pa nas se ne pozabite, verjamem, da bomo z skupnimi močmi nadgradili vse tisto, kar smo do zdaj ustvarili. Pa srečno 2024. Magister Branko Kidrič, župan občine Rogaška Slatina, vse lepo v novem letu tudi vam in uspešno vodenje občine še naprej. Hvala za nocojšnji obisk v našem studiu in tale pogovor. Hvala za povabilo in tudi vam vse dobro v prihodnje. Hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prijeten preostanek večera. Vse lepo v teh prihajajočih prazničnih dneh. Vodaj vi sprašujete, župan odgovarja, pa znova pozdravljeni v novem letu. Do takrat srečno in nasvidenje.